Dobro jutro, stari utorek u našem rednem jutranjem srečanju. Ej, kako ste? Ste dobar? Povej mi tako iz oči v oči, si mogoče glih na WC-ju? Zakaj to vprašam? Zaradi tega, ker sem pred kratkim prebral eno analizo, v kateri ugotavljajo, da je pravzaprav največ ljudi se pomakne na Facebook in na druga socialna omrežja, medtem ko so na WC-ju stari. Ali pa, druga varianta, čakajo nekje v vrsti, v kakšni koloni, na banki, pri dohtarju in tako naprej. Takrat grejo ljudje ful na ta socialna omrežja ali brskajo še kako drugače po internetu. In seveda, če je nekdo v sferi, v fazi, ki bi rad nekaj zaslužil na internetu, potem je to čudovita prilika za promocijo nečesa, kar si ljudje pravzaprav želijo ali pa potrebujejo. Seveda, kje jih najlažje dosežeš, pravzaprav tam, kjer je največ ljudi. In to je trenutno še vedno v Sloveniji Facebook. In stari, zakaj misliš, da je dan danes na internetu oziroma tudi drugače tako veliko nekih izobraževanj na temo, kako oglaševati na internetu in predvsem na temo Facebook oglaševanja. Ampak, stari moj, to je vse lepo in prav, samo problem pa zna nastati, ker se zelo veliko ljudi loti posla na internetu tako, da začne oglaševati na Facebooku ali pa na drugih socialnih omrežjih ali pa na Googlu ali pa na YouTubu, nima pa postavljenih osnov, nima grunda. In seveda gre potem veliko tega njegovega oglaševanja v nič, če ne celo večina. In zdaj, kaj pa je tista stvar, ki pa je pol potrebna, da tudi ta Facebook oglaševanje lahko dobro dela, ali pa oglaševanje v drugih socialnih omrežjih ali pa na Googlu. Seveda, ta osnova, o katerih jaz govorim v teh mojih vsebinah, se pravi, potrebno je postaviti okolje, kamor pa ljudje lahko pridejo in kjer jih ti lahko zadržiš in kjer ti lahko potem nadaljevanju komunicira z njimi. Stari, to ti je isto ko štacuna, ker drugi, velik ljudi namreč internet misli, da je to čist neki druzga, da je to oh in sploh. Ej, stari, isto ko štacuna, ker greš v neko dobro štacuno, pa pustimo zdaj une tam, ker trgovci nimajo cajta, pa oni niso bili z tega oddelka in tako naprej, ampak ko greš v neko normalno dobro štacuno, tam so prodajalci, tam je mogoče tudi lastnik, se pogovarjajo s tabo, ti svetujejo, ti naredijo neko primerjavo, lahko kaj probaš in tako naprej. In stari, isto moraš ti, če hočeš nekaj uspeti na internetu, isto moraš delati tudi na internetu. In na internetu tega ne moraš delati, če nimaš potencialnih strank in če ne znaš komunicirati z njimi. In zaradi tega sem ti prilepil gor, nekje okrog tega videa, spet en link do te moje knjigice tle od zadaj, ki jo vidiš, v kateri sem jaz ta basic sistem upisal, kaj potrebuješ, kako ga narediš, da potem ti te stranke, s katerimi komuniciraš preko Facebooka, da jih ohraniš in jih imaš še naprej in ti ne gre tvoje oglaševanje mimo tebe v pozabo in imaš ti s tem samo delo in stroške. Se pravi, ta raziskava, še nekaj nisem pa povedal, ta raziskava, ki je ugotovila, da ljudje najbolj pogosto grejo na socialne omrežja, takrat, ko so na skretu ali pa nekje stojijo v vrsti, je seveda dodatno ugotovila, kar je skoraj normalno, ne, da takrat ljudje nima samo računalnika, ampak brskajo s to lumparijo, ki se ji reče mobilni telefon, ali pa pametni telefon, ali pa kakorkoli že mu rečete. S to lumparijo.
In ta neka raziskava je ugotovila tudi, da je v zadnjem obdobju vse več prodaj in s tem zaslužka za tiste, ki hočejo zaslužiti na internetu, narejenih preko telefona in ne več preko računalnika. In jasno, človek je glih skreto, če vidi eno dobro ponudbo, bo mogoče tudi pritisnil bakovo. Stari, uživajte v današnjem dnevu še naprej, nikar tega preveč biksat ali pa, ko se reče po slovensko, nikar nenkar tega srat, ali pravi, bi rekli Primorci, uživajte v današnjem dnevu. Razmislite malo o tem, tisti, ki hočete zaslužiti nekaj na internetu, razmislite o tem, da prilagajate svoje strategije mobilnim telefonom. Imejte se skrajno, ostanite v cvetju, čau, čau, se vidimo naslednji teden.